Živijo, živijo in lep pozdrav na kanalu V naravo. Jaz sem Peter. Danes smo pa v eni najlepših dolin, oziroma sigurno najlepši dolini v Kamniško-Savinjskih Alpah. Z mano je Martina. Na parkirišču smo se pa spoznali še z Zoranom pa z Janezom in smo namenjeni na Krofičko. Prvič gre z Martino gor. Zoran pa pravi, da je tlele doma in da je zaljubljen v Krofičko, tako da nam bomo malo razložil, kaj pa kako. Ajde, pičimo gor. Evo ga, prvi razgledi. Kaj si rekel tole naprej? Tistile špici so turni na zabrložnico, tam je matkovo okno na sredini, to je pa Savinjek. Tam da se vidi koča, vidiš, malo se svetlika dimnik. Aha, pa res je. Ja, temelovska koča. Pogorela je, pa so jo na novo naredili. No, kaj gor naprej je pa so pa rinke pa. Ja. Danes bo spet en hud vodič, bomo vse zvedeli. Ni treba že od štarta toliko vode nositi. Si dal vmes tudi kaj natankati. Da smo na razpotju, pride tukaj pot, se pridruži iz razpotja in gremo naprej proti jami. Počasi prihajamo na Klemenčo jamo. Malo pokazali tukaj. Vajde, je ful lepo. Boš povedala, kaj si zaželela? Evo malo panoramce. Smo pa vsi namenjeni na Krofičko. Tukaj za nami, tole že Krofička. Gremo kele najprej na sedlo gor po nemarkirani, pa pol. Mislim, da sedla je markirana, ko gre potem na Ojstrico, oziroma Ojstrico pravijo. Mi bomo pol po lovski šli gor, pa pol po grebenu dol. Pa pol tukaj nekje pa nazaj pridemo po markirani poti. Ajoj, kakšen pogled. Tole pa je divje, ha? Sva pa z Zoranom padla čisto v debato in bo sigurno kakšen kader manj posnet, kot bi bil, če ne bi ni usrečala. Ko pa ta Macesen, tale pa je Makina. Baje je tale drugi največji tle okoli, ko se bo vračala dol, bo pa še več ga videla. Kakšen lep pogled proti Okrešlju, desno je Mrzla gora. Naravnost so rinke, pa zadnji tudi možno, da se že skuta vidi, pa Turska gora. Ja, tako je treba nazaj po kamero prijeti, ne? Novo razpotje. Tukaj lahko spet krožno delate na Ojstrico gor, se pravi gor naprimer čez Škarje oziroma dol čez Škarje, pa gor po teli po Kopinškovi. Pogled proti Škarjam, pa gor. Dobro, da imam Zorana s sabo, da mi pove. Tole je Arjavčki vrh, tukaj pod njem se vidi pa bivak, alpinistični bivak.
pod Ojstrico, ki ni za vse odprt, ampak imajo alpinisti ključe. Tukaj začne pa tak divji svet, kaj do sedla. Tole pa pol naš cilj. Na cestni so praktično že čist goli. Tukaj le 15 minut pred sedlom se pa naša pot odvoji od markirane poti in zavijemo po lovski na Krušičko, ki pa tlele malo spominja na Matterhorn ali pa na Svinjak v Bovcu. Zdaj prihajamo počasi malo na veter, ampak tudi na sončka. Kaj je ta pogled na Ojstrico, ne? Prekrasno. Smo po prvi jeklenici, zdaj se začne pa malo plezarije. Smo na grebenu, pogled na veliki vrh, pa veliko zelenico, spodaj je Robanov kot, mi pa tole gor. Tole pa še proti Ojstrici pogled. Se bomo danes kar nagledali. Tole mislim, da je najtežji del vzpona. No, čez tale skalni odskok pridemo pa na travnike. Zdaj se bomo nekje privoščali malo pavzice, malo užitka. Sicer snemam proti soncu, ampak tukaj se vidi kapelico na Molički planini. Zdaj, tukaj po teh travnikih se malo pot zgubijo, ne? Ampak treba je proti tjale noter nekje ciljati. Razgledi so pa več kot fantastični. Tale zdaj čez, na drug stran doline, se pravi Savinjske doline, je pa Raduha. No, zdaj bomo šli v bistvu do roba Rušja in pol tam nekje se prehode išče proti vrhu. Sem pa kaj tudi kakšen možic. Tole je spet ena taka lovska potka, ki smo že zadnjič na Pršivc. Zelo divja in še zdaleč ne za vsakega. Tako da tukaj, če greste, presodite, če ste za tole. Ker tukaj je res brezpotje in se treba orientirati v bistvu po feelingu, če greš prvič itek feeling, če pa večkrat pa itek veš. Ampak zelo lepo, ampak kot sem rekel, ni za vsakega. Plus tega, malo preden primete vrh skalo, se prepričajte, da res drži. Še malo pogleda nazaj. Ta travnik smo skozi v bistvu desno navzgor prečeli. Drugače pa dole je kar strmo, se kar vrh pleza. Tole je na hribi.net, kakor vem, je označen za zahtevno, ne vem, je brez poti ali pa zahtevna nemarkirana pot. Ampak tole bi jaz dal z lahkoto kot zelo zahtevno. Tukaj dol smo med Rušem malo poti iskali, tukaj pa obrov Borovcev gor. Pa je še ena stenca za splezati, pa smo na vrh. Tukaj pa to steno
Zdaj tlele skozi rušje okoli, pa tista stenca pride. Tistale kmetija tamle dol je Knez in tam, če bi iz Robanovega kota štartali, se gre tam čez, pa pol tale Strelovca, ne, je tistele travnik tam in tam blizu je tudi tista hiška uta. Kakšen lep pogled na Robanov kot. Tole sem že rekel je Maraduha, tistele pa pol že Peca. Ta pred njo je pa Olševo. Tukaj imamo pa kar tak lep prehod, spod pa zelo razgledno. Ampak so borovci, tako da se lahko držiš. V bistvu smo zdaj pričeli pod vrhom Krofičke in bomo zdaj iz druge strani na vrh skočili. Tole pa še te zadnji skokec. Evo. Pa smo na vrh. Zdaj pa malo se razgledam, pa pol razglede pogledamo. Ampak dobrodošli na Krofički. Vsa čas, bravo. Hvala. Gremo na planjavi začeti. Tole je planjava, pa Ojstrica, bomo danes po Savinjsk govorili, ker smo z tega konca šli gor. Potem, to sem že povedal, tlele se pravi od spodaj je Olička planina, zadnji, to se je Tleskoška planota, pa tistle je Deska, potem je zeleni vrh, pa veliki vrh. Tole smo glih kar obdelali, Raduho, Peca. Potem skočimo še na tale vrhec. Tole pol dol je Logarska dolina, pa Mrzla gora, potem je Skuta, pa Rinke, bolj tukaj je pol Turska gora, tale je Brana, pa vidite seveda tudi Kamniško sedlo, tukaj dol je pa slab Rinka dol, glih nekje na pol še v senci. Kaj smo zadovoljni, a? Evo ga, selfie z vrha. Hvala Zoranu pa Janezu za vodenje danes res. Kar precej zahtevnejša tura, kot sem pričakoval. Ja, nisi si dosti prebral. Jaz sem sam zahtevnost prebral tudi dosti. Gremo nekaj pojesti, pa počas dol. Ja, dol gremo zdaj kar po grebenu. Drugače pa noro, zdaj gor se z Zoranom pogovarjava o malo o zgodovini, pa neki o Soški fronti, pa jaz omenim mojega pradeda Filipa, ki je pisal dnevnik, pa je po njem izdana knjiga. In en par je še gor prišel, pa
pa tako prav, fant, prav, a Filip Jurkovič. Jaz pa, prav. Jaz sem pa urednik bil, oziroma urednik v uredništvu te, ko smo to knjigo izdali, je delal, tako da neverjetno, kako je svet majhen. Prej sem pozabil, prej sem zafrknil grintovce tudi, tamle zadnji vid za skuto. Ja, pa še to, starša sta šla dom z mano, ne? Pa sem jo zapeljal do Rinke, sta šla na Okrešelj in na Kamniško sedlo sta zdaj, na unstran se pa Meglice videl, se je megla na unstran, ampak se bosta vseeno one dva v Kamniško Bistrico spustila, pa jo gre pa z Martino kaj iskat. Tukaj po grebenu se sicer malo počasneje napreduje, ker je treba malo prehode iskat, pa malo naprej pa nazaj hoditi, ampak bomo pa kar precej manj višincev naredili, ker če bi šli po markirani poti dol, pa kaj pod tam pa to, tam bi 300 višincev sigurno več naredili. Kakšen razgled, ja. Pa treba čas malo poiskati ali kaj gor iti, nisem šel pogledat. Ali pa tukaj se pot skozi nakazuje, pa bomo šli kar skozi Rušje spet. Tako nazaj malo, borbe z Rušjem, naprej pa malo lep zgleda. Zelo neobljudeno. Zeleno ljubim zeleno. No, smo pa čist, zdaj smo čist obdani zeleno barvo. Kar lepo napredujemo. Dobrodošli na naslednjem vrhu. Bom Zorana pa Janeza počakal, da povesta, kaj je zdaj en vrh. Tle se pa še lepše v Logarsko vidi. Kako lepo je tam na Kamniškem sedlu. Oblaki. Ja, še en 2000 obklukan, travnik je bil tole, oziroma je tole. Zdaj pa bomo počasi drsnili pod 2000 metrov. Če boste šli kdaj tlele, ko pridete do sem, treba po teli grapi doliti. Primerno, da med ljudi. Še malo dol. Prime pa čist drug svet. Smo se kar verjetno 100 metrov spustili, ali pa slabih 100. Še pogled proti Molički planini, pa zelenemu vrhu, ali veliki zelenici. Tole je pogled naprej, pa bomo tle spet na greben gor prišli. Verjetno zaradi tele stene smo se mogli spuščati. Glej, je kar zafrknjena. Tale travnik smo pa malo navkreber pričali. Pa tukaj dol se ena potka vidi, ker na kameri sicer oziroma na televiziji ne boste videli, ampak tukaj spod je pa tista hiška pod utam. Da bomo šli tudi dole pogledati. Tam pod utam. Zdaj, če bi šli na tale greben, tamle min teh dveh macesnov, na drugi strani je pol spet ena lovska potka, ki se reče Severna prečnica. In po oni potki bi se spustili dol, oziroma bi prečali, pa pol priješ na markirano pot. Mi gremo pa zdaj tukaj dol, se bomo spustili. Tale krofička, kakor se tak srčkani misliš, pa zelo na izi, je zelo, zelo divja gora. Kakšen nor pogled je. Tam spodaj pod steno je pa ta hotel 5 zvezdic. Gremo dol pogledati. Ajdemo še gor, ajde.
Dobrodošli na hotelu 5 zvezdic. Ali pri hotelu 5 zvezdic. Je en mogel ven spult. Bomo probali odkleniti, če gre. Franček. Ej, lej tu. 2,8 je bila, lej tu slike. Martina je čisto skičena. No, tole pa še ena hiška, ki je Zoran pokazal, ampak ne smem povedati, kje je. Smo se tako zmenili. Moram pa reči, da je še mogoče še lepš plac. Plac je sigurno bolj prijeten, ker je sonček. Pa tudi lepša, bolj ohranjena hiška je, čeprav zgleda starejša. Noter je tudi za spat. A to bo reča ne zvani. Evo, pasterica, ne pasterka. Fotoshooting smo naredili, malo smo se spočili, uživali smo. Tole čez se pa drugače križevnik vidi. Zdaj pa nazaj tale po potki, okoli ute, pa na markirano pot. Kakšni pogledi. In pa tukaj je kar malo izpostavljen. Čeprav je tam ena vrv, da se malo zapomagati. Kajle gor moramo, drugače pa dostop je kar precej divji. Finkland tlele za ogret. Če se tamle po rutah malo mogoče prezebeš, ko fotoshooting delaš, se tle spet ogreješ. Ta zadnji pogled v Robanov kot, po mojem, pa sploh kjerle proti Molički planini. No pa na drugo stran. Okoli grebena pa levo. Od spodaj je Robanov kot, tole je Knezova planina oziroma kmetija. Tale tukaj lepa Strelovc. Akva nora je. Spet na sončku. Zdaj pa počas proti Logarski dolini. Je pa še ne par sladkorčkov, tako da kar počakajte. Zdaj smo še Petra pa Cvetko srečali. Cvetka bolj sramežljiva, Peter pa z veseljem itek. Ima tak lep ime. Pa soimenjak, ali pa Ja, ko hodita k istemu frizerju. Ja, umrl nam je frizer že nekaj časa nazaj. Skratka, vesel sem, da smo vas srečali na poti in ker spremljam vaš kanal in ni lepšega, kot pa se srečati na enih Super je. lepših poti, no. Tako da Top. Ej, uživajte. hvala vam. Hvala tebi. Smo prišli malo na tak travniček, pa začnemo s prečenjem nazaj.
Škoda, ker nismo kakšnih 14 dni prej, ker tukaj tele Maces ne more biti pa. Mora biti pa res fantastično. Ni to lepo, popoldan je tule zelo. Še ta zadnji vzponček danes. Na vrh tega vzpona smo prišli pa na markirano pot, ki gre s Krofičke dol. Malo pogled nazaj. Stopnice so že malo zmatrane. Ograja tudi. Tudi markacije so tle zelo sramežljive, oziroma se mogli spet markacisti malo sprehoditi čez. To lepo obljuba. Tata mata tukajšnjih Macesnov. Res je mogočen. Pa smo nazaj na koči pri Klemenčevi jami. Naredili klobosa. Ja. Še en pogled navzgor. Prej smo dopoldanski oziroma jutrnji pogled imeli. Tale pa popoldanski, a pa že malo večerni. Tole je naša markirana za dol, ampak zdaj bomo nam vzorom pokazal še en tunel tlele. Pa gremo zdaj proti Plesniku. Tukaj imajo rek, da vsak oskrbnik ima svoj spomenik. Se pravi, to pomeni, da pot na Klemenčevo jamo tudi približno je enostavna. Da se ne smeš gor, ko greš napit, pa pol pijen tlele dol hoditi, ko marsikdo že ni do dna prišel živ. Tole je pogled proti našemu izhodišču, tam je tistale koča. Zdaj smo pa pri tunelu. Evo ga. Prav neverjetno. Pa lep potoček. Seveda na roke klesan. Zanimiv tunelček. Vemo pa ne, zakva so ga delali, pa kdo ga je delal. Tale je precej bolj divja pot, kot tista, ki smo šli gor. No, pa smo v dolini. Zdaj pa levo, pa proti avtom. Tole je pa kar divje. To smo šli po strugi Savinje, zdaj pa še malo gremo za gobe pogledati. Ne, hec. Ampak gremo zdaj po bližnjici proti avtu. Ja, še 100 metrov do avta. Čakuje. Evo, mi smo se že malo preoblekli, malo frišali in smo pripravljeni za zaključek. Tura veliko bolj konkretna, kot so z Martino načrtovala. Tudi Janez pa Zoran sta imela bolj easy v mislih. Pa smo pol kar, v bistvu kar cel dan hodili. Koliko je na 8 urca, ne? Ja. Tako kot sem rekel, tura, že vmesno, tura še zdaleč ni za vsakega. Krofička gor pa dol ni nič pretresljivega ali pa nič tako zelo posebnega, je pa ful lepa, no. Razgledi so fantastični. Če pa še to naredite, kar smo mi, je pa prav za prste polizati vseh 10, mogoče so 20. Res, tako kot sem že prejšnjič, ko smo šli v Bohinju, na Pršilc, mi rekel, da so te next level, se pravi lovske poti tle isto. Norm. Hvala vam, ker sta... Hvala vam, se je pač mogli tako narediti. Ja, res prav, mogli smo se tle srečati. Ja. Tako da, Martina. Ja, vse so vse povedal, res top.
To je to. Ne? To je to, Ja. kaj ne rečem, res. Divja. Ja, Divja tura res. je v bistvu. Pa ful lepa. Ja, res lepa. Pa verjetno bi Janez. bila še nek nasred. Ja, na če ključe ne se je bi- zgodilo, bilo je lepo, zadovoljen. Ja. Še kdaj? Ja, to je to. To je to. To so besede. Jaz pa ne vem, kam je tega treba. Ja, Ne tega, ampak To ni dovolj več, kaj rečemo, zmerno. Super, Na koncu pa super, komaj čakamo, ja. ribo spet. ja, itak. odlično. A ja, bo treba. Fajn družba, Saj vem. lepa tura. Idealno vse. Tako da. Tako. Zdaj se dan še dan srečno pripeljemo, pa je dan popoln. Tako da. Hvala. Ja, hvala tudi vam, ki ste ostali z nami do konca. Imejte lep dan še naprej. Lepo se imejte, radi se imejte, pejte v naravo, pa uživite se, kmalu vidimo. Čau. Čau. Čau.